Naslednje na vrsti ženski pevski zbor Tenuto Šmartno. Izbrali so tri pesmi: Pero Gotovanc, Ave Marija, Belokranjska ljudska v priredbi Uroša Kreka, Aj zelena je vsa gora in pa Stanko Premrl, Pomladna spet. Zadnjo pesem so posebej izbrskali zaradi letošnje 40. obletnice smrti Stanka Premrla, drugače tudi skladatelja slovenske himne. Zborovodja Janez Koleniš.